Poglejmo, kako stojijo. V prvi vrsti ena Defender MS, dve Joligo, tri Leonidas, pet Nadina Caf, šest Inter, sedem Lambersas in osem Revirate. V drugi vrsti devetica Louis OEM in deset Tristar Liburgia. To je devet udeležencev. Sami izvrstni koni, izvrstnimi kilometrskimi časi, prekaljeni na tujih hipodromih in doma. Štart je uspel, ja, v zadju težave za Luisa OEM in Mateja Usolnika, ki sta nekoliko zaostala. Kdo je povedal? Mislim, da Inter z Dušanom Zorkom, pa Leonidas. Leonidas je na notranji strani v vodstvu. Leonidas, ki ni spustil pred se ostale konkurence, v zavetrju Leonidasa je Lambersas z Jožetom Sagajom mlajšim. Ob boku pa mislim, da Tristar Liburgia z Chiaro Nardo. Bomo videli, izredna konkurenca, videli bomo tudi, kakšen bo prvi kilometer. Leonidas v vodstvu, na notranji strani Lambersas, ob boku je petica Nadina Caf, v zadju Inter in Defender, ki čaka svojo priložnost v tej dirki. Tudi Joli je na odlični poziciji tam v zavetrju, na tretji poziciji, seveda v zadju. Leonida še zmeraj vodi dirko. Ali bo napadel v ravnini Nadina Caf z italijanskim voznikom Rafaelom Rufalom, bomo videli. Leonida še zmeraj vodi dirko. Na notranji strani Lambersas. Ja, prvi kilometer pa... to je skoraj nemogoče. 1.13 prvi kilometer. 1.13 prvi kilometer. Ali bo to šlo do konca? Leonida še zmeraj v vodstvu. Ali lahko Leonida s takšen tempo zdrži do konca? Milan Žan se prebija po zunanji strani. Ja, Milan Žan z Revirejdom. Na zunanji strani... ki je Lambersas še zmeraj na notranji, sedaj bo napadel Lambersas po zunanji strani. Leonidas, Revirate, Lambersas, ostali popuščajo. Kdo bo dobil tole dirko? Milan Žan dobiva tole dirko z Revirateom. Revirate, Joli na drugo mesto. Tesno, Defender, potem pa Tristar Liburgia in Nardo Chiara. Ja, treba bo pogledati fotofiniš. Joli je nepričakovano, ko je že Milan Žan slavil z Revirateom, prišla povsem blizu.